Mene zanima še tudi, ali ste kaj slišali, kje so v Mariboru izdelovali transparente za vstajništvo, ker v Ljubljani so jih v studijih Viba filma. To se živej, ne? Ampak kje so pa v Mariboru pomagali na ta materialni način? Hvala lepa. Hvala lepa. Pa bom poskusil govoriti. Čeprav so res vmes vprašanja, ki nimajo zveze z našim, mogoče ne bom na vse, na nekatere bi pa rad.